Predstavljamo vozilo BMW X1 z 95 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez korozije in brez poškodb, zadaj levo roka, vzmet blažilnik, v odličnem stanju, zadaj desno roka, vzmet blažilnik, tehnično brezhibno. Posoda za gorivo je nepoškodovana, zaščita pod podvozjem na desni ter na levi strani so nepoškodovani, zaščita pod motorjem nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter vmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter vmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj ima nekaj manjših praskic. Platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila. Prak na levi strani nepoškodovan, platišče zadaj levo nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila. Zadnji odbijač nepoškodovan, platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prak na desni strani nepoškodovan, platišče spredaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.